slabovidnost, slaboslišnost, karkoli, tudi s to senzorične motnje. In ni enako za vse. Pač jaz imam tako situacijo, pa take potrebe, nekdo drugo pa različne. Skupno nama pa je seveda to, da se težko premikamo, pa da pač so določeni gibi, pa določena področja, kjer imamo vsi pač težave. Zaradi tega ne upam si sicer, ker še znanstveno nisem toliko raziskala, da bi vedela točno zakaj, ampak mislim, da je to povezano s tem, kako močno ta primarna poškodba oziroma motnja prizadene možgane. Zdaj v mojem primeru je pač bilo tako, da je moja mama zbolela za epihagastozo med nosečnostjo in v bistvu je bila moja cerebralna paraliza posledica tega, da nisem dobivala dovolj hrane oziroma hranilnih snovi. Sam izraz cerebralna paraliza zelo dobro nakazuje na to, kaj to stanje pravzaprav je. Beseda paraliza pomeni težave z nadzorovanjem mišic oziroma gibanja. Beseda cerebralna pa se nanaša na možgane in namigne, da vzrok teh težav ni v mišicah samih, ampak v možganih, ki jih nadzorujejo. Cerebralno paralizo povzročajo različne okvare tistega predela možganov, ki nadzoruje mišice. Cerebralna paraliza nastane samo, kadar do okvare pride, ko se možgani še intenzivno razvijajo, torej med nosečnostjo, med porodom, kmalu po rojstvu ali pa v prvih letih otrokovega življenja. V tem zgodnjem obdobju možgani namreč ustvarjajo povezave, preko katerih bodo skozi vse življenje pošiljali ukaze mišicam. Če se ta del možganov poškoduje, se ne vzpostavijo ustrezne povezave do mišic. Mišice zato ne dobivajo pravih navodil in ne delujejo tako, kot bi morale. Zelo pogosto okvara nastopi zaradi pomanjkanja kisika. Kadar možgani ne dobijo dovolj kisika za svoje delovanje, se poškodujejo. Predel za nadzorovanje mišic pa je še posebej občutljiv. Dolgo je prevladovalo prepričanje, da do cerebralne paralize največkrat pride zaradi zapletov med porodom. Če se recimo popkovnica močno ovije okoli otrokovega vratu in ga duši, ne more dobiti dovolj kisika. Enako se zgodi, če se recimo posteljica prezgodaj odlušči iz maternice in otroku ne more več dovajati kisika preko popkovnice. Danes vemo, da je to redko vzrok cerebralne paralize. Večinoma ta nastane že med nosečnostjo. Pogosto je posledica težav pri nosečnosti, ki povzročijo znižanje količine kisika, ki potuje do otroka v maternici. Ali pa recimo okužb. Nekatere bakterije in virusi, ki okužijo nosečnico, lahko čez posteljico preidejo do otroka in povzročijo možganske okvare. Cerebralna paraliza lahko nastane tudi zaradi mutacij genov, ki so vpleteni v razvoj možganov in zaradi številnih drugih razlogov. Če je poškodovan le del možganov za nadzor mišic, ima otrok samo težave z gibanjem. Če pa je prizadet še kak drug del, se lahko pojavijo tudi druge težave. Epilepsija, motnje v duševnem razvoju, težave s prebavili ali kaj drugega. Ljudje s cerebralno paralizo imajo lahko zelo različne težave z gibanjem. To je zato, ker različni predeli možganov mišicam pošiljajo zelo veliko različnih signalov. Pri vsakem posamezniku pa je prizadet kak drug del. Ločimo 4 glavne oblike cerebralne paralize, glede na to, katera okvara prevladuje. Najpogostejša je spastična cerebralna paraliza, pri kateri je okvarjena možganska skorja. Ta del mišicam pošilja ukaze, naj izvršijo gibe, za katere se odločimo, hkrati pa ostalim mišicam daje navodila, da morajo ostati sproščene. Če mišice ne dobijo signalov, da se morajo sprostiti, so nenehno napete in zakrčene. Ljudje imajo pogosto pokrčene prste, stisnjene v pest, ali pa zaradi pokrčenosti mišic nog hodijo škarjasto. Pri atetoidni oziroma diskinetični cerebralni paralizi je vzrok okvara bazalnih ganglijev. Ta del možganov skrbi, da so naši gibi gladki in da se gibljemo samo takrat, ko želimo. Pri okvari se zato, logično, pojavljajo nehoteni, nenamerni gibi v vse smeri. Obraz ljudi se lahko krči v nehotene grimase. Zaradi oteženega požiranja jim v ustih zastaja slina in lahko težko govorijo. Pri tej obliki mišice nihajo med prenapetostjo in preohlapnostjo. Enkrat so preveč zakrčene, da bi izvedle gib, drugič pa prešibke. Najredkejša je ataksična cerebralna paraliza. Poškodovani so mali možgani,
ki skrbijo za koordinacijo različnih mišic pri gibanju, za natančnost gibov in ravnotežje. Gibi pri tej obliki so zato tresoči in nenatančni. Oseba težko vzdržuje ravnotežje. Mešana oblika cerebralne paralize pa je mešanica vseh omenjenih. Možganska okvara, ki je povzročila cerebralno paralizo, sčasoma ne napreduje. Ostane takšna, kot je bila na začetku. Kljub temu pa se znaki bolezni navadno slabšajo, ko otrok raste. Zakrčene mišice se sčasoma namreč navadijo tega, da so v skrajšanem položaju. Namesto da bi rastle in se raztezale, ostanejo skrajšane in trde. Sklepe vlečejo v napačen položaj, v katerem zastanejo, in temu rečemo kontrakture. To še dodatno oteži gibanje in lahko povzroča bolečine ali deformacije. Cerebralne paralize ni vedno lahko prepoznati. Prvi razlog je, da znaki cerebralne paralize pri rojstvu ali kmalu po njem pogosto niso očitni. Šele kasneje, ko otrok raste, postane očitno, da se premika nenavadno oziroma pri gibanju ne dohaja drugih otrok. Medtem ko njegovi vrstniki to že zmorejo, otrok s cerebralno paralizo recimo še ne zmore držati glave pokonci, sedeti samostojno, dolgo ne prične razpirati pesti, nesimetrično leze ali pa nasploh deluje bolj tog ali mlahav od drugih otrok. Drugi razlog, zakaj diagnoza cerebralne paralize ni enostavna, pa je, da težave z mišicami povzročajo tudi številne druge bolezni in tako ni vedno jasno, ali gre za cerebralno paralizo ali kakšno drugo stanje. Cerebralna paraliza je neozdravljivo stanje, ker možganske okvare, ki je nastala, ni mogoče popraviti. To pa še ne pomeni, da se ne da veliko narediti. Prav nasprotno, s pravilnimi terapijami lahko osebi s cerebralno paralizo zelo izboljšamo kakovost življenja. Zdravljenje je običajno preplet fizioterapije, zdravil za sproščanje mišic, ortopedskih pripomočkov in opornic za ohranjanje sklepov v pravilnem položaju in preprečevanje kontraktur, po potrebi kirurških posegov za podaljševanje skrajšanih mišičnih kit in zmanjšanje deformacij sklepov in pa ustrezne psihološke in socijalne podpore. Cerebralna paraliza je stanje koje nastaje zbog oštećenja mozga u ranom razvoju i najčešće se povezuje s poteškoćama u kretanju, držanju tijela ili koordinaciji. Iako su tjelesni izazovi često u prvom planu, važno je naglasiti da život s cerebralnom paralizom ne obuhvaća samo fizičku dimenziju. Psihološki, emocionalni i socijalni aspekti jednako snažno utječu na kvalitetu života osobe, ali i njezine obitelji. Brojna istraživanja pokazuju da djeca i odrasli s cerebralnom paralizom imaju povećan rizik za razvoj anksioznosti i depresije. Ti se izazovi mogu pojaviti već u ranom djetinjstvu i često traju kroz život. Razlozi su višestruki, od samog neurološkog oštećenja preko kronične boli i ograničenja u svakodnevnom funkcioniranju, pa sve do društvenih prepreka poput stigmatizacije i osjećaja izoliranosti. Upravo zato je iznimno važno na vrijeme prepoznati emocionalne poteškoće i osigurati odgovarajuću stručnu podršku. Tjelesna aktivnost prilagođena individualnim mogućnostima ima važnu ulogu ne samo u očuvanju pokretljivosti, nego i u mentalnom zdravlju. Redovito kretanje može smanjiti bol, poboljšati raspoloženje i povećati osjećaj samostalnosti. S druge strane, dugotrajna bol, smanjena mobilnost i ovisnost o pomoći drugih često dovode do frustracije, stresa i povlačenja iz društva, što dodatno pogoršava psihičko stanje. Socijalni i emocionalni razvoj također mogu biti otežani. Ograničene prilike za igru, školovanje, sport ili druženje često rezultiraju manjim brojem socijalnih kontakata i osjećajem različitosti. Kod djece se mogu javiti teškoće u regulaciji emocija i ponašanju, dok kod odraslih postoji veći rizik od socijalne izolacije. Te prepreke nisu samo osobne, već proizlaze i iz neprilagođene okoline, komunikacijskih barijera i nedostatka inkluzivnih sadržaja. U tom kontekstu obitelj ima izuzetno važnu ulogu. Podrška koju osoba dobiva od svojih najbližih snažno utječe na njezino samopouzdanje i emocionalnu stabilnost. Istovremeno, obitelji koje nose veliki teret skrbi bez adekvatne pomoći često se suočavaju s iscrpljenošću i stresom. Zato su programi podrške za roditelje i skrbnike, kao i uključivanje šire zajednice, ključni za dugoročno dobro funkcioniranje cijele obitelji.
Rehabilitacija kod cerebralne paralize temelji se na ranom, kontinuiranom i timskom pristupu. Fizioterapija, radna terapija, logopedski tretmani, psihološka podrška i po potrebi ortopedske intervencije zajednički doprinose razvoju funkcionalnih sposobnosti i kvaliteti života. Posebno je važno da se terapija prilagođava svakoj osobi pojedinačno, uz jasno postavljene ciljeve i redovito praćenje napretka. Na kraju, ključno je da osobe s cerebralnom paralizom budu prepoznate kao cjelovite osobe, s vlastitim interesima, talentima i potencijalima. Kada im društvo osigura pristupačnost, razumijevanje i prilike za sudjelovanje u obrazovanju, radu i zajednici, stvaraju se uvjeti za dostojanstven, ispunjeni kvalitetan život. Empatija, inkluzija i dostupna podrška temelj su stvarne dobrobiti i ravnopravnosti. Cerebralna paraliza je stanje, ki vpliva na gibanje, držo in pogosto tudi komunikacijo, vendar sama po sebi ne določa sposobnosti, inteligence ali vrednosti posameznika. Socialni izzivi oseb s cerebralno paralizo pogosto izvirajo iz okolja, iz fizičnih ovir, neustreznih prilagoditev in nizkih pričakovanj družbe. Socialni vidik poudarja pomen vključevanja, enakih možnosti in spoštovanja človekovih pravic. Ključno je sodelovanje z družino že v zgodnjem obdobju, saj starši pogosto prevzamejo vlogo zagovornikov otrokovih potreb. Socialni delavci in sorodne službe pomagajo pri dostopu do storitev, prilagoditev v izobraževanju ter pri krepitvi avtonomije posameznika. Pomemben vidik je tudi ozaveščanje družbe, da se poudarek premakne z omejitev na sposobnosti. Vključujoče okolje omogoča osebam s cerebralno paralizo aktivno, vidno in enakovredno mesto v skupnosti.